Ženske smo pomemben sestavni del družbe in postajamo pomembnejše tudi na področju, kjer sama delujem, na področju politike. Žensko družbo sem dolgo časa pogrešala v teh sferah in sem zelo zadovoljna, ker se več žensk vključuje v politiko. Zdi se mi, da smo tiste, ki nekako mehčamo odnose med ljudmi in smo tudi tiste, ki rade posel, katerega se lotimo, dokončamo. Smo tudi veliko bolj socialne in tudi naravnane, bom rekla tako, družinsko nekako, da združujemo, ne razdružujemo.